Pozdravljeni! Povprečen navdušenec Formule 1 se pogostokrat sreča z izrazom difuzor. Posebej sezono 2009, ekipo Brown, tistim double deck difuzorjem, a tiste osnove so premalokrat razložene po mojem osebnem mnenju in premalokrat se zavedamo, kako pomemben je ta del tudi na današnji sedanji Formuli 1. Namreč pri difuzorju gre za, po mojem osebnem mnenju, enega izmed najbolj učinkovitih aerodinamičnih elementov na celotnem bolidu, kateri pa deluje skupaj z ravnim dnom, tega ne smemo nikoli pozabiti. A ravno dno že ime samo po sebi pove, da ne more imeti kakega velikega napredka, zato se vse koncentrira na difuzor. In če pogledamo malce številke, da si bomo bolj predstavljali tisto analizo, katero sem že uporabil, ki jo je napravil William Toet, vidimo, da kombinacija difuzorja in ravnega dna nekako prispeva tam med 40 in 50% vsega aerodinamičnega oprijema pri bolidu Formule 1. Podatki so za sezono 2009 seveda, generira pa tam okrog 15% zračnega upora. Kombinacija je več kot ugodna, zato se tu zmeram vidi kako noviteto in jo ekipe pogostokrat skrivajo. Kdaj je prišel difuzor v Formule 1? Praktično takrat, ko so zapovedali ravno dno. In to je bilo v sezoni 1983. In če pogledamo Ferrari 126 C2, tisti zadnji bolid, kateri ni imel ravnega dna, in ga primerjamo z njegovim naslednikom C3, vidimo, da še ni bil prisoten takoj v Formuli 1. A vidimo po obliki zadnjega aerodinamičnega profila, da so kar skrbeli, kako bodo kar se da hitro nadomestili tisti oprijem precej na zadnji osi. A če pogledamo malce bolj naprej sezono 1986 in Williams F2V11, bomo kar hitro opazili na tej maketi, da ima difuzor na zadnjem delu. Vidimo, da so se pojavile tiste klasične oblike, čeprav ne tako sofisticirane kot v sezoni 2020. Logično, šlo je kar nekaj desetletij naprej. Ampak, če pogledamo CFD simulacije, kako gre zračni tok in ta območja tlaka pod dnom bolida, vidimo, da tista modra območja so pravzaprav tam, kjer jih najbolj rabimo, v bližini zadnje osi, tam, kjer je pomembno, da ima bolid oprijem, tako da lahko tisto moč, ki jo daje pogon, motor, pogonski sklop, kar se da najbolj učinkovito da na asfalt. In seveda, zakaj gre pri difuzorju, kar izgleda zelo komplicirana zadeva. Daleč od tega. Gre za rob tega ravnega dna, kateri je zavihan navzgor. In ker je zavihan navzgor, je potrebno še, da ima te prečne prekate, kateri ločijo zunanji zrak od tistega notranjega. Se pravi, ta zračni tok, ki potuje po ravnem dnu, pride kar naenkrat v nek prostor z večjim volumnom. In v bistvu se zgodi tisto, kar smo videli že pri Venturijevi cevi. Mnogokrat se uporablja pri razlagi talnega efekta in naprimer Lotusa 79, le da so sedaj tehniki to stvar namesto iz sredine dna bolida dali na robove. Vidimo, da tista razširitev je dana na konec bolida in tu se pridobi izjemno dosti talnega efekta. S tem, da moramo biti pazljivi, kajti ti prekati, kateri preprečijo stranskemu zraku, da udre strani noter, morajo biti zatesnjeni in vidimo, da segajo pravzaprav te stene do sredine, praktično do nivoja ravnega dna. Tisto razdaljo med koncem te stene in asfaltom samim je treba zatesniti. In v zgodovini Formule 1 smo videli, da so to tesnili naprimer z izpušnim plinom, z raznimi vrtinci, ter mnogokrat je FIA posegla pravzaprav v obliko in volumen tega difuzorja. In tu seveda je treba biti še pazljivi na en podatek, katerega dostikrat se omenja pri raznih analizah bolidov Formule 1. Na medosno razdaljo in na takot ravnega dna. Praktično, pravilnik Formule 1 ne zapoveduje, kolika je lahko medosna razdalja določenega bolida. Določa, kolika so razdalje od prednje in od zadnje osi, razdalja med njima je prosta, a daljša kot je medosna razdalja, daljše je tudi ravno dno in daljše kot je ravno dno, več talnega efekta lahko generira, ker več zraka potuje pod ravnim dnom.
tako da se razumemo. Po drugi strani imamo rejk. Rejk je kot med ravnim dnom in asfaltom. A višja kot je ta vrednost, višje se nahaja tudi difuzor. In če so tiste stranice bolje zatesnjene, ima tudi difuzor večji volumen in tako ustvari tudi sam več talnega efekta. Seveda v sovpregi z ravnim dnom, kot sem že omenil, sam po sebi ne deluje. A difuzor ima tudi negativne učinke. Le da v tem primeru jih ne trpi toliko tisti bolid, ki jih je ustvaril, kot drugi bolidi, katerega skušajo prehiteti. Namreč, če pogledamo zračni tok, kateri potuje pod ravnem dnu, je ta laminaren. Ko pride v difuzor, se kar naenkrat znajde v velikem prostoru in da ga čim prej zapolni, se začne vrtinčiti. In ta vrtinec, ta sprememba med laminarnim in turbulentnim zračnim tokom vpliva bolj ali manj na te bolide, katere skušajo slediti, skušajo prehiteti bolid, katerega je ustvaril. Če pogledamo izjemno zanimivo sliko, katero kaže spremembo tega umazanega zračnega toka med sezono 2018 in 2019, vidimo, koliko so zboljšali razmere na tem področju, a vseeno tudi vidimo, kak generator vrtincev je difuzor. Difuzor kot tak je seveda eden izmed tistih elementov, ki ga ekipe Formule 1 skrivajo pred javnostjo, pred drugimi tehniki, kajti tu se da marsikaj nadomestiti. A treba je razumeti na tem primeru še nekaj. V sodobni Formuli 1 elementi delujejo eden zraven drugega. Ukolikor spremenimo nekaj na prvem, to lahko vpliva na drugega in zato razne rešitve, ki jih vidimo, ne morejo biti vpletene v nov bolid na vrat na nos, brez da se praktično sprojektira na novo večino delov letega. Toliko o difuzorju, ene izmed osnov sodobne Formule 1, katera doprinese ogromno aerodinamičnega oprijema in katerega mi, navdušenci, pogostokrat ne vidimo in zato mu, ko dobim zanimive fotografije, posvetim marsikatero minuto pri analizi. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.